Zadnja leta so hipodrom Kamnica zaznamovale razprtije, zaradi katerih je 140 let letna tradicija konjeništva še bolj nazadovala. Vendar pred letom in pol je prišel nov najemnik, ki je rekel in obljubil, da se bo tukaj zgodil preporod. A to se za zdaj še ni zgodilo, kajti najemnik športnim objektom oziroma športu Maribor dolguje kar 50 000 evrov, kajti doslej ni plačeval najemnin oziroma je to naredil v manjši meri. Najemnica Katja Panikvar pravi, da bo dolg odplačala in da bo poslej vse bolje, kajti da je iz družbe izstopil poslovni partner, s katerimi so bila določena nesoglasja. Ta so se sicer kazala tako, da zadnje zimo ni bil odprt tukajšnji bar, da je prenehala delovati spletna stran in tudi na družbenih omrežjih ni bilo več nobenega dogajanja, pa tudi šola jahanja ne nazadnje ni bila najbolj aktivna.